Mojo misel bojo spremljale nekatere zapisane besede, citati iz Svetega pisma in pa tudi odločil sem se načrtno tako, slajde sem prepletal fotografije iz naše biblične arheološke zbirke, ki jo hrani Teološka knjižnica v Mariboru. Iz tega smo črpali pri logotipu in tukaj zdaj ni čisto ista povezava, ampak želel sem s temi predmeti na nek način tako, če želite, tudi subliminarno kazati na ozadje tega vprašanja teologije obljubljene dežele, po končni fazi, ki odmeva, kot bomo videli in vidimo v vsakdanjih poročilih, tudi dan danes. Temeljno izhodišče pri razmišljanju o teologiji ali pa sploh o obljubljeni deželi je koncept izvoljenosti. O tem tukaj ne bomo se poglabljali v to temo, ampak jo bomo predvsem povezali z zemljo. Iz branja Svetega pisma neobhodno izhaja dejstvo, da dejansko, če tako rečem, imamo recimo v mislih prvo Mojzesovo knjigo, v prvih 11 poglavjih govorimo o tako imenovani prazgodovini, se pravi, kjer o nekem natančnem, pa natančno določljivem zgodovinskem ozadju ne moremo govoriti. Z 12. poglavjem, kjer nastopi pa potem Abraham, pa dejansko, čeprav je še marsikaj zavito v neko specifično izražanje tistega časa, nekdo bo to imenoval legenda, drugi mit, tretji polzgodovina, kakorkoli tukaj o eni zgodovini zagotovo že lahko govorimo, ampak tudi moj namen ni iti v to ozadje teh ekspanzij nomadskih plemen v prelomu 2. tisočletja pred Kristusom. Kakorkoli, zelo slavna je obljuba, ki jo Bog Jahve da Abrahamu, lahko tudi tako rečemo, s to obljubo ga na nek način zvabi iz tistega svojega primarnega bivališča, ki tudi ni bilo bivališče monoteizma. In če v debatah o dialogu Abrahama predvsem pač slikamo kot očeta fizičnega, se pravi mesenega ali duhovnega, Judov, kristjanov, muslimanov, ponavadi zakrijemo en vidik te obljube, ki pa je zelo pomemben element te obljube, to je, da obljuba o številnem potomstvu in tako naprej vsebuje tudi obljubo zemlje, obljubo posedovanja zemlje. In če to malo številkami bolj nazorno prikažem, recimo od 46 omemb te obljube, ni bila dana samo Abrahamu, ampak ta obljuba se ponavlja vsem trem generacijam, pa še dalje očakov, Abraham, Izak, Jakob in tako naprej. Se pravi, 46 omemb, jih samo 7 recimo ne omenja zemlje, 29 jo omenja izključno zemljo, jo enači torej z obljubo. In tako recimo en primer iz 1. Mojzes 28:4, tako imenovani Abrahamov blagoslov je dejansko enačen z posedovanjem zemlje. Sem tudi izpisal, naj ti da Abrahamov blagoslov, da vzameš v last deželo svojega tujčevanja, ki jo je Bog dal Abrahamu. Tukaj morda za sklep tega slajda samo preberem misel Christopherja Wrighta, ki je o tem pisal na to temo različne knjige in sem jaz tudi sam uporabljal pri pripravi tega prispevka. Pravi takole: posest obljubljene dežele predstavlja poglavitno temo celotne pripovedi, to je narativnega dela Stare zaveze. Vse od Abrahamovega klica in obljube do združenja 12 plemen ter oblikovanja teritorialnih meja v času kralja Davida. In še do prerokov, ki nekoliko pozneje že naznanjajo travmatično izgubo ozemlja in izgnanstvo, pri čemer je posest oziroma njena izguba prav tako vodilna tema pripovednega loka. Zemlja oziroma vrnitev je v besedilih iz časa izgnanstva in po izgnanstvu prav tako dominantna tema narativne pripovedi. Sicer za več katero temo je moč to reči, ampak zato je ena od teh ključnih terminov Stare zaveze zagotovo prizma, pa naočnik, skozi katero se meri ta lok, ta pripovedni lok, zagotovo posest obljubljene dežele. Na kratko se bom dotaknil dveh vidikov razumevanja tega koncepta.
Po Gerhardu von Radu imamo dva prepletajoča pogleda ali pa vidika ali pa razumevanja teologije obljubljene dežele. Jasno, današnji strokovno-znanstveni pogled je še bolj homogen, gre različne smeri, ampak v glavnem recimo v tej dve smeri se gleda. Eno je zgodovinski vidik in tega bom najprej predstavil. Torej, čisto preprosto in na hitro, zgodovinski vidik predstavlja Sveto pismo oziroma pripovedi v Svetem pismu kot neko vrste zgodovinsko poročilo o izpolnitvi Božje obljube, ki je bila dana Abrahamu in konkretno uresničena v času Jozveta oziroma osvajanja obljubljene dežele. Če imamo v mislih seveda to kronologijo Svetega pisma, ob čem pa bo dr. Maver zagotovo malo zmajal z glavo, ker se tukaj zgodovinarji v vseh točkah ne popolnoma strinjamo. Že v prej navedenem citatu se je pojavila beseda tujčevanja, dežela tujčevanja, kar je zelo pomembno, se mi zdi, da v vseh teh besedilih, ko se pojavlja obljuba o posedovanju obljubljene dežele, se tudi izpostavi vidik tujčevstva. Se pravi, bom kar odprta, citat, recimo zelo znani iz 5. Mojzesove 26:5, pravi: moj oče je bil blodeč Aramejec. Kje drugje bomo slišali, da se morajo Izraelci zavedati, da so njihove očetje častili bogove onkraj reke, v mislih sta bodisi Evfrat ali pa Tigras. Skratka, kaže na njihove izvore, ki niso, bi rekli, izvirni, ne morejo kot neki primarni, od vekomaj živeči prebivalci te dežele govoriti ali pa zahtevati, da je ta dežela njihova. Kar pa recimo združi oba vidika, je zelo zanimivo, še enkrat se vrnem k temu od spodaj citatu. Torej, moj oče je bil blodeč Aramejec, potem pa je spodaj še en del besedila, rumeno obarvan. In zdaj, glej, prinašam prvine sadov zemlje, ki si mi jo dal. Poudarek tega besedila je zagotovo, ker to besedilo je jasno še širše in je nekakšen zgodovinski povzetek zgodovine pač Izraela. Je zagotovo en vidik tudi ta, vendar se zdi, da vrhunec ni v tem, da pokaže, da Jahve vodi zgodovino, pač pa da pokaže, da se je obljuba dana Abrahamu izpolnila in da je konkretna, oprijemljiva, ne samo za roke, tudi za brbončice v sadovih zemlje, ki jih Izraelci zdajle prinašajo Gospodu in polagajo na oltar. Se pravi, sadovi zemlje, žetev so oprijemljiv, saj za svetopisemskega avtorja, otipljiv dokaz Božje izpolnitve te obljube. Tako in kot tak dodatek nekaterih besedilih povezanih s temi, ki smo jih omenjali, se pravi, ki omenjajo Božjo obljubo posedovanja obljubljene dežele, se ta obljubljena dežela preprosto imenuje oziroma enači z dediščino, z nekaj, kar je v dedni lasti, od tukaj naprej v dedni lasti Izraelcev. Se bom tega še dotaknil v nadaljevanju. Tukaj morda to, kar zdaj razlagam, bi kritično zgodovinsko oko se malo privzdignilo. Zato sem načrtno podal še dve izjavi tukaj dveh znanih avtoritet. Eno je meni ljubi Roland Devaux, ki pravi, recimo, to zavzetje obljubljene dežele, ali pa opis, kakor ga najdemo v Jozvetovi knjigi, pa tudi v kasnejših knjigah, ni najprej zgodovinski, ampak je najprej teološki dogodek. Tega se je potrebno zavedati in to recimo tudi sam prej omenjeni Wright, Christopher Wright, omenja, ne samo na hitro superletim, kar pravi, to zato, da hočem samo pokazati, da ne želim ostati v neki idealizirani podobi, ampak da se zavedam, da je zgodovinsko, znanstveno bila veliko bolj kompleksna, ampak spet pa ostajam pač pri tem, kar želi, kak vtis ali pa tendenco želi podati svetopismo oziroma svetopisemski avtor. Takole pravi: zavzetje obljubljene dežele
je potekalo skozi daljše zgodovinsko obdobje, ne v sunkovitem pohodu, kakor poroča Sveto pismo v Jozetovi knjigi, in v več fazah. To pomeni, da v začetnem obdobju osvajanja in poseljevanja kananske dežele ta pravica do posesti za vse člane zavezne skupnosti ni obstajala oziroma ni imela ozemeljskih pogojev, da bi obstajala. Zgoraj omenjeni sistem je bil v začetni fazi vzpostavljen le parcialno, zgolj na osvojenih ozemljih, nikakor ne na celotnem ozemlju od Dana, Beeršebe, to je ena zemljepisna opredelitev svetopisanske dežele. Ne samo, da so bile nekatera kananska mesta osvojena šele pozneje, recimo v času Davida, tudi nekaterih področjih, ki so jih Izraelci sicer uspeli iztrgati iz rok staroselcev, se sistem ni vzpostavil takoj in je na začetku soobstajal vzporedno s starejšim kananskim ekonomskim vzorcem. Svetopisanski opis je torej do določene mere idealiziran in shematiziran. To se mi zdi, da poudarjajo praktično vsi resni raziskovalci in eksegeti. Drugi vidik, ki ga je Gerhard von Rad predstavil, pa je kultni vidik, ki predstavlja zemljo kot, ne kot lastnino Izraelcev, ampak kot lastnino Jahveja. Se pravi, vrhovno lastništvo zemlje ostane v Jahvejevih rokah. In ta implikacija, dejstvo, da v resnici ni Izrael lastnik, močno narekuje misel, ki bom poskušal zdajle še v teh minutah, kolikor mi je ostalo, predstaviti. Ta misel se naslanja na teologijo stvarjenja, o čemer priča, da je to relativno mlada teološka misel v Svetem pismu, ker to gre za ene najmlajših tekstov iz Svetega pisma, se pravi opis stvarjenja, da podobno kot je na začetku Bog ustvaril svet, tja postavil svojega človeka, ga je tja postavil zato, da bi ga obdeloval, da bi tam živel, da bi tam lahko živel svoj odnos z Bogom, ne pa zato, da bi bil suveren lastnik, ki bi samovoljno odločal o tem svetu. In z zelo podobnimi nastavki potem pridemo recimo v 3. Mojzesovi knjigi do izjemno slavne izjave, ki pravi takole: zemlja, to pravi Jahve Izraelcem, zemlja je moja. Z zemljo, Haerec je mišljena obljubljena dežela. Zemlja je moja, vi ste le tujci in gostači. Vi ste le tujci in gostači. S to besedno zvezo, tujci in gostači, se je v tistem času, ko je to besedilo nastalo, označeval sloj prebivalstva, ki je bil prvič brez zemlje, drugič ekonomsko podrejen ali pa celo popolnoma odvisen od svojih gospodarjev. Stanje je takrat očitno že bilo v tolikšni meri nagnjeno na stran Izraela, da tako strokovnjaki namigujejo, da ta besedna zveza bolj kot ne več označuje Izraelce, ker so bili zdaj že gospodarji, pač pa te stare kananske ostanke, tudi, kot vidite, tuje delavce in priseljence. Značilnost, kot povedano, je, da so popolnoma v celoti odvisni od svojega gospodarja. Tega se tudi recimo Jezus v prilikah kot zanimiv vidik dotakne. Se pravi, da je uporabljen en zelo specifičen, nam tuj, ampak zelo specifičen družbeni pojav, torej tujci, gostači, da se z njim opiše eno posebno teološko razmerje med Bogom, Jahvejem in Izraelom na drugi strani. Na eni strani torej Jahve vrhovni lastnik, Izraelci so sicer dobili last, ta prvi vidik, zgodovinski vidik, to, da ostanejo z tem kultnim vidikom, to vidimo, ostanejo le najemniki. Zdaj, sicer je, kaj pomeni biti tujec in gostač v izraelskem okviru ali pa pojmovnem sistemu, je spet eno zanimivo vprašanje. Večina razlagalcev danes potrjuje, da biti Jahvejev gostač, Jahvejev tujec pomeni pravzaprav potrditev pravice lastništva in ne zanikanja. Se pravi, da podobno kot so ti najemni delavci,
uživali zaščito svojih gospodarjev, bili plačani, gospodar naj bi saj teoretično poskrbel za njihovo torej, potrebe, varnost in tako naprej. Na tak način torej, bi naj tudi Jahve s tem nazivom pravzaprav ne zanikal pravic Izraelcev do te zemlje, ampak jih potrdil. Tako, s tem pa iz tega pa izhaja še ena zelo zanimiva misel. Če je torej Jahve vrhovni lastnik, to pa lahko pomeni to naslednje, in to lahko razumemo iz čisto vsakdanjih naših okvirov. Kdor živi v najemniškem stanovanju, in tega je zaradi visokih cen veliko, tudi pri nas razume, da stanovanja recimo ne more prodajati naprej, ker ni lastnik. In po tej čist preprosti, banalni analogiji lahko razmišljamo tudi v svetopisenskem kontekstu. V Svetem pismu dejansko ne najdemo niti enega primera prodaje zemlje izven sorodstvene skupine. Ja, znotraj sorodstvene skupine to je ena druga logika, pa dedovanje, ampak vse to je znotraj sorodstvene skupine. Primer, da bi torej jaz ali prostovoljno ali nasilno prodal svojo zemljo, ker v bistvu ni moja, je v Svetem pismu v tem oziru popolna tišina. Vsaj kolikor sem jaz bral in raziskoval, arheologi niso našli niti enega dokaza o teh zemljiških transakcijah, se pravi prenosu lastništva med Izraelcem in drugim Izraelcem na področju današnje Palestine in Izraela. Popolna tišina, tudi v Svetem pismu, na drugi strani pa so arheologi izkopali množico dokazov o teh zemljiških transakcijah v neizraelskih družbah, se pravi kananski družbi, kar je zelo zanimivo. Se pravi, in kot recimo ponazoritev tega, ena slavna zgodba iz Svetega pisma, to je ta Nabot pa kralj Ahaz. Nabotov vinograd je torej zadišal kralju in ga je hotel zamenjati oziroma odkupiti od Nabota. In recimo samo tako, odziv Nabota: Gospod me varuj tega, da bi ti dal dediščino svojih očetov. Tukaj je šlo seveda za kralj, kmet, razmerje pa se ni uklonil in torej to zelo jasno podčrtuje to razumevanje, ki smo ga zdajle predstavili. Morda še kot zanimivost, premikanje mejnikov, se pravi, do kod sega moj vrt in kje se začne sosedov, če se tako izrazim, je v Svetem pismu ne samo tehnični prekršek, ampak postane sinonim za najhujši greh, storjen proti človeku in proti Bogu. Recimo samo en, dva primera, da ne bom predolg. Ne premikaj meje svojega bližnjega, ki so jo določili predniki, in na posesti, ki jo boš dedoval v deželi, ki ti jo daje Gospod tvoj Bog. Premikanje meja bi v bistvu pomenilo poseg ne samo v ekonomsko stanje nekega gospodinjstva ali pa posameznika, ampak posega v religiozni odnos tega posameznika in njegovega vrhovnega lastnika, ki je Jahve. Kot rečeno, premikanje meja postane sinonim za najhujše grehe, recimo primer iz Ozeja. Judovi prvaki so postali kakor tisti, ki prestavljajo mejnike, izlil bom nanje svoj bes kakor vodo. Teh primerov je še veliko, tukaj samo za vzorec. Tako zaključujem sklepne misli. Učinki tega teološkega dojemanja Jahvejevega lastništva ima po eni strani vlogo zagotavljanja ekonomske enakosti, ekonomske varnosti slehernega Izraelca, hkrati pa to pomeni neposredno dejstvo, da je zemlja zaradi tega nedotakljiva in neodtujljiva. Nimamo časa zdaj iti to detaljirano ozadje, ampak iz raziskav, pa delno sem se tega dotikal tudi v doktoratu, je zelo jasno, da je bil sicer primarni namen zagotavljanja te enakosti v ozadju, ne toliko, ker takrat ta problem, recimo, čigava zemlja je, vsaj v tem obdobju, ko so ta besedila nastajala, več ni bil in pa bil je tudi avtoriziran, torej z
božansko obljubo. Odtujitev tovrstne zemlje je pomenila bistvo, ki je pomenila ekonomski temelj posameznika, gospodarstva, plemen, kakorkoli. Se torej ni razumel samo kot ekonomski napad, ampak je dejansko pomenil tudi napad na teološko samorazumevanje Izraela oziroma na ta odnos med Izraelom in Bogom. Oziroma še bolj konkretno napad na teološko povezavo med dediščino in darovalcem. Kar pa morda je zanimivo ob tem, da ta teologija obljubljene dežele, čeprav je danes, ja, sveta dežela, smo slišali, vozlišče vseh treh monoteizmov, govorimo o sveti deželi, radi uporabljamo pridevnik svet, pa vendarle teologija kot taka, niti obljube v Svetem pismu ne kažejo, da je zemlja sveta sama po sebi. Veliko bolj, vsaj svetopisansko utemeljeno, bi bilo govoriti, da je govora o svetosti odnosa, ki naj bi se na tej zemlji vzpostavil, ne pa na zemlji sami. Zato recimo, ko so se ti sionisti začeli zbirati, to pa kolegi bojo kasneje omenjali in bolje poznajo, ko so se torej zbirali sionisti na prvih kongresih in ki so razmišljali o kraju tega narodnega ognjišča Judov, so bile v opciji poleg današnjega Izraela tudi še kaka druga država, pa kak drug kraj. Kar seveda kaže na to, čeprav sionizem je bil mimo verskih zadev, pa vendarle. Torej, obljubljena dežela je v teološkem smislu razumljena kot medij tega odnosa, srečavanja Boga in človeka, in kar pa je značilno za to abrahamovsko vero, je, da čeprav zemlja ni sveta sama po sebi, je pa odnos med tema dvema lahko ranjen ravno na materialni ravni, torej na ravni zemlje, zgradb, ozemlja, mejnikov, kar je v nekem smislu, vsaj tem svetopisenskem, ena taka posebnost Izraelcev. Tako, zaključujem in vračam besedo in se tudi zahvaljujem za pozornost.